Tako, vsi smo se zbrali. Dobrodošli spet vsi na Vilenici. Zares sem žalosten in razočaran, da se ne moremo videti v Sloveniji v živo. Mislim, da smo letos pripravili dober festival. Povabili smo mlajšo generacijo, zelo zanimive umetnike, pisatelje in pisateljice. Zares smo se veselili, da vas bomo vse spoznali. Da bomo z vami razpravljali, da bomo z vami popili kozarec vina, da vas bomo pričakali v Ljubljani na čudovitem Krasu. Potem pa zaradi epidemije smo se odločili, da bo festival potekal po spletu. V Sloveniji je situacija dokaj negotova, ne vemo, kaj se bo zgodilo iz tedna v teden. Trenutno uživamo v čudovitem poletju. Vendar število okužb narašča, zdi se, da se epidemija iz meseca v mesec slabša. Res ne vem, kaj se bo zgodilo, zato je najvarneje trenutno, da imamo razpravo po Zoomu. Vendar vem, da razprave po Zoomu nikoli ne morejo nadomestiti pravih razprav. Upam in pričakujem, da se bomo videli v Sloveniji kdaj drugič. Dobrodošli tudi v imenu žirije, jaz sem njen predsednik. To je moje prvo leto v tej vlogi in že je vse šlo v franže, zato nisem ravno zadovoljen. Vendar poskušali bomo narediti to razpravo kar se da živahno. Kar sem vam povedal, sem vsakemu od vas namenil 2 vprašanji. Ne vem, koliko časa bo razprava trajala v tej situaciji. Videokonference so vedno malo drugačne. Upam, da ne bomo imeli tehničnih težav. Za vsakega imam 2 vprašanji. Če pa bi radi kaj dodali, če imate drugačno mnenje o obravnavanem vprašanju, se nam lahko pridružite in poveste svoje mnenje. Zdaj pa še za občinstvo, ki nas gleda. Dobrodošli na prvi okrogli mizi. Danes so z nami Tomas Antonič iz Avstrije, Marek Šindeljka iz Češke, Kristina Dabrovska iz Poljske, Volha Hapejeva iz Belorusije in Aušra Keziljunajte. Sem prav povedal? Kako izgovarjate svoj priimek? Keziljunajte. Tako velja. Torej Keziljunajte iz Litve. Govorili bomo o spremembah, ki so se na književnem področju zgodili v zadnjih 30 letih. Kot sem dejal, smo približno iste starosti vsi smo se rodili nekje v 80 letih in mislim, da ne moremo govoriti o spremembah, o zgodovini oziroma si tega ne želimo. Zato sem si okroglo mizo zamislil tako, da bomo govorili o književnosti zdaj, v tem trenutku, kakšne so teme, kakšen je slog. Iz tega pa mislim, da bo očitno, kakšne spremembe so se dejansko zgodile. Začel bom s Tomasom. Vi ste literarni zgodovinar, literarni kritik. Ste tudi multimedijski umetnik, pesnik, glasbenik, pisatelj in filmar. Ko govorimo o spremembah v umetnosti v zadnjih 30 letih, bi rekel, da imate ta privilegij, da jih zelo pozorno spremljate.
te spremembe so bile velike in pomembne v umetnosti v zadnjih 30 letih, še posebej v filmski produkciji, v glasbi, v tem, kako poslušamo in distribuiramo glasbo, kako gledamo filme in serije. Ali so se enako velike spremembe zgodile tudi v književnosti? Ali pa video, glasba, film bolj temeljijo na tehnologiji? So bile te spremembe globlje kot v književnosti? Kaj menite? No, govorim lahko samo o delu književnosti, ki ga spremljam zelo pozorno. Ne ravno o prevladujočih trendih. V prevladujoči prozi recimo ni take radikalnosti kot na področju eksperimentalne proze. V zadnjih 30 letih, še posebej zadnjih 15-20 letih, se je področje odprlo. Pesniki, pisatelji so začeli bolj uporabljati multimedijske pristope in delati izven svoje discipline. Govorim o književnosti v nemščini, ki jo pozorno spremljam. Seveda je to zelo povezano s svetom interneta. Eksperimentalna književnost je postala bolj odprta. Sam recimo prihajam iz glasbe, svojo kariero sem začel kot glasbenik. V poezijo sem zašel tako, da sem začel pisati besedila za pesmi. Vse se je torej povezalo. Kar se tiče zgodovine književnosti, mislim, da okrog 30 let nazaj je bila ustanovljena Dunajska šola za poezijo. Ta šola zares spodbuja interdisciplinarni pristop. Discipline, kot so film, književnost, glasba, naj ne bi bile ločene, mislim, da je naravno, da so združene. Ja, mislim pa, da je bilo tudi nekaj sprememb v temah književnosti. Prišlo je do nekih globokih sprememb. Marek, bral sem o vašem delu, o tem, kaj počnete, osredotočate se na sodobno življenje, na osamljenost in krizo komunikacije, na osebna občutenja in življenja mladih. Ali tema vašega dela, po vašem mnenju, zahteva nek nov strukturni in slogovni pristop, ki bi zajel vse to? Ali je tako imenovana tradicionalna oziroma realistična književnost dovolj, tudi ko pišemo o današnjih izkušnjah, ki so zelo drugačne kot recimo že pred 10-15 leti? Ja. Glede te mešanice žanrov, to se dogaja tudi na Češkem na področju književnosti. Veliko piscev eksperimentira z glasbo, poezijo. Obstaja nekakšna osmoza, če tako rečem. To se dogaja tudi v praških akademijah za umetnost, recimo na Akademiji FAMU in drugih. To je nekaj zelo novega. Nekaj se dogaja. Kot ponavadi malo zaostajamo v primerjavi z Avstrijo, Nemčijo in drugimi državami, recimo bolj na zahodu. No,
saj je v naši kulturi vedno ista zgodba, vedno 10 let zamujamo, bi rekel. Če odgovorim na vaše vprašanje, absolutno ja. Za vsako knjigo, ki sem jo napisal, sem moral nekako razviti popolnoma nov jezik. Romani, zbirke kratkih zgodb. Moja prva knjiga je bila zbirka pesmi, torej različni žanri. Na začetku pa sem vedno imel pred sabo tabulo raso. Stal sem pred popolnim vakuumom, praznino. Nekako sem moral razviti nekaj novega. Predvsem v knjigi, ki radi pravim nek književni mutant skoraj. Nekaj med poezijo, prozo, kratkimi zgodbami. Je roman, je pa razdrobljen. Ima nenavadno strukturo. Knjiga se imenuje Anin zemljevid. Je o liku, ki v besedilu ni prisoten, vendar so neki namigi, neke sledi, kako naj razmišljamo o liku. Gre za ljubezensko zgodbo, imamo glavnega junaka. Želel pa sem knjigo napisati kar se da sodobno. Zato sem se moral ukvarjati z jezikom. Ta se je močno spremenil zaradi družbenih medijev, zaradi hitrosti sveta. Nekako sem vse to želel zajeti v knjigi. In rezultat je bil zelo, zelo čuden. Ampak nekako je to ljudem všeč. Eden izmed glavnih izzivov književnosti dandanes, bi rekel, je, da preuči svoje lastno gonilo, svoje lastne tehnike in tako naprej. Tako. Že 3-krat smo danes omenili, da je danes književnost multimedijska, združuje vse, še posebej seveda vizualne umetnosti. Morda je to bolj vprašanje za vas, Kristina. Književnost v zadnjih 3 desetletjih, nanjo je močno vplivala vizualna umetnost, predvsem filmi, ne pa toliko slikarstvo in tradicionalna likovna umetnost. Ne toliko kot v dobi modernizma. Kot veste, so takrat umetniki nekako poskušali vse umetnosti. Zdaj se mi zdi, še posebej v Sloveniji, da pisatelji ne obiskujejo likovnih razstav, gledajo filme, serije, poslušajo glasbo, morda gredo v gledališče, vendar vizualne umetnosti so nekako izginile. V enem izmed vaših intervjujev ste potegnili vzporednico med vašimi deli in slikarstvom. Je povezava med tradicionalnimi vizualnimi umetnostmi še vedno živa na Poljskem? Ali je to zaradi tega, ker ste diplomirali na oddelku za grafiko Akademije za likovno umetnost v Varšavi? No, zadeva je malo bolj zapletena. Ta citat, ki ga omenjate, ni ravno moj. Aha, tako. To je dejal kritik. Potem, ko je izšla moja prva knjiga, to je bilo kar dosti časa nazaj, in moram reči, da se sploh ne strinjam. Ja, diplomirala sem na Akademiji za likovno umetnost, ampak v mojem primeru gre za to, da razmišljam o podobah, ne navdihujejo me
tradicionalne vizualne umetnosti in slikarstvo, ampak tako kot ste omenili, bolj filmi, fotografija, zato ker mi je všeč gibanje. V besedah, ki ste jih omenili, gre za primerjanje mojih pesmi s tihožitji. Mislim, da ni tako. Tihožitja se mi zdijo nekako zamrznjena, to pa mi ni ravno všeč. Prav imate, med modernizmom na Poljskem pa tudi po vojni in potem do morda 70., 80. let je bila za najpomembnejše poljske pesnike umetnost zelo pomembna, recimo za Zbignjeva Herberta, grška umetnost. Zdaj pa mislim, da je pomembno vsakodnevno življenje. Pomembno je ujeti podobe vsakodnevnega, osebnega življenja. Pri poljski poeziji so poetične podobe zelo pomembne. Nekateri pesniki uporabljajo različne sloge in oni pišejo na zelo konkreten, specifičen način. Pesmi so zelo vizualne, to pa ne pomeni, da temeljijo na slikah, ampak nekako nagovarjajo, tako kot film, vizualno domišljijo. Tako kot je rekel Marek, se vse nekako prepleta. Vizualne umetnosti so se zdaj vrnile v obliki umetniških knjig. Recimo imamo poljskega pesnika, ki je zelo znan, Marcina Švetlickega, nekaj čez 60 let ima, morda malo manj. Izdal je čudovito knjigo pesmi, ki jo je naslikal sodoben poljski umetnik Marcin Maciejowski. Ne gre za to, da je zbirka ilustrirana, gre bolj za dialog med risbami in pesmimi. Še en pesnik je izdal pesmi s fotografijami. Tudi tam gre za dialog. V tem smislu so vizualne umetnosti žive, vendar ne poznam dosti pesnikov, ki bi jih to navdihovalo. Tako kot v Sloveniji pesniki ne hodijo na razstave in se ne navdihujejo slikarstvom. Ne gre za vprašanje splošne vizualne kakovosti. Ampak ne verjamete, da to karkoli odvzame poeziji, zato ker bolj temelji na vizualnih podobah kot na samem jeziku. Mislim, da je to treba združiti. Jezik je osnovno orodje. Zdaj v poljski poeziji težko govorimo o podobah. Veliko je slogov, šol, trendov. Je zelo raznoliko in pomešano. Kako bi rekla? Veliko pesnikov piše poezijo, ki bi lahko rekli lingvistična, močno eksperimentirajo. Jaz tega ne počnem toliko, vendar mislim, da je treba to nekako združiti. Seveda pesem ne more biti samo opis ali kaj takega. Rada imam pesmi, ki so morda imagistične. To mi je všeč pri poeziji. Recimo, ni mi toliko všeč francoska poezija. Sodobna francoska poezija. Najbrž zdaj močno poenostavljam, ampak mislim, da postaja preveč abstraktna. Preveč filozofska, ampak na abstrakten način. Lahko nekaj dodam? Ja, seveda. No, mislim, da je to vedno bilo prisotno v samem jeziku.
glasba, ritem, to je del jezika, vedno je bilo tako. Pa še to, zame je univerzalno to, kako bi rekel, kompozicija. To lahko vidimo povsod v filmih, treba je komponirati strukturo scenarija, pa tudi v kompoziciji gibljive slike. Isto velja za fotografije in slikarstvo. Gre za ravnovesje barv in predmetov in tako naprej. In čisto isto velja za poezijo in gotovo za prozo. Mislim, da je jezik nekaj, kar vse te stvari povezuje skupaj. To je naše osnovno orodje, skozi ta filter ali strukturo slikamo. To je torej vedno obstajalo. Torej je naravno, da ljudje uporabljajo, mladi umetniki, pesniki in vse to pomešajo. Ja, popolnoma se strinjam. Pomaknimo se k družbenim spremembam, ki se dogajajo zdaj. Vidimo veliko sprememb na področju umetnosti zaradi feminističnega gibanja, zaradi gibanja MeToo oziroma jaz tudi. Več del avtoric se objavlja in dobivajo priznanje, ki ga prej niso dobile. Volha, vi raziskujete področje sociologije telesa in vprašanja družbenega spola, morda je to vprašanje bolj za vas. Ali zaznavate te spremembe, ki se jim zdaj opisal v beloruski književnosti? Obstajajo kakšne specifike v beloruski književnosti, ki se razlikujejo od drugih delov Evrope oziroma sveta? Ali menite, da imajo te spremembe enake posledice za beloruske pisateljice, kot jih imajo za avtorice na Zahodu? Ali je tu spet neka ločnica? Hvala za vprašanje. Naj najprej povem, da ni enostavno biti pisatelj, avtor ali nekdo, ki piše v Belorusiji, na splošno za moške in za ženske. Ja, gotovo, situacija ni krasna za oba spola ali za vse spole, če upoštevamo še več možnosti na spektru spola. V vsakem primeru imajo ženske dvojno breme, Belorusija je še vedno patriarhalna družba, ampak z gibanjem MeToo smo bili priča nekakšnemu odprtju do tega vprašanja, pa tudi do drugih tem, ki so se začele pojavljati v množičnih medijih, gotovo v družbenih medijih. Uraden diskurz množičnih medijev tega ne omenja, ampak mislim, da mlajša generacija ne bere prav dosti uradnih časopisov ali pa ne gledajo televizije, večina je na družbenih medijih. Opazila sem tudi druge pozitivne spremembe, zaradi katerih sem zadovoljna. Bili smo priča razpravam zelo specifičnim temam, recimo o feminativih. Beloruščina je slovanski jezik, zato imamo take končnice za ženske poklice. Take razprave se pojavljajo na internetnih platformah, kjer seveda je veliko negativnih komentarjev na dnu in bolje je, da tega ne beremo,
če imamo rahle živce. Po drugi strani pa nekaj mojih prijateljic je aktivistk v feminističnem gibanju, začele so nekaj programov. Še vedno imamo seznam prepovedanih poklicev za ženske. Ta je bil sprejet leta 1932 in še vedno velja. Vključuje 181 poklicev, ki jih ženska ne sme opravljati. Recimo, ne smemo biti tesarke, ne smemo biti šoferke traktorja, ne smemo biti šoferke na podzemni železnici, pa tako naprej. In zdaj želijo to spremeniti. Kar se tiče književnosti, zdaj je lažje za mlade pesnike in pisateljice govoriti o težavah, ki so povezane s spolom, s telesom. To vidimo v pesmih, v romanih, ki jih pišejo ženske. Pomembno je tudi, da avtorji skupnosti LGBTQ lahko dobijo svoj glas, vsaj lahko o tem spregovorijo, lahko pišejo. To seveda ne pomeni, da bo družba to sprejela, ampak beloruska književnost je nekako omejena sfera. Starejša generacija je tudi nekako konzervativna do takih tem. Konzervativni so tudi, kot se mi zdi, ne samo do vprašanj družbenega spola, tudi do mlajše generacije, ki govorijo o svojih težavah, morda o nasilju, o družini, o travmah, da jih je nekdo psihološko prizadel. Starejša generacija tega ne sprejme in reče, zdaj vsi govorijo o teh travmah, vsi so tako ubogi, mi pa tega nismo nikoli počeli. Za starejšo generacijo je drugače, oni niso imeli take možnosti, to ni bilo pogosto. Zdaj ne bom rekla, da jim zavidajo, ampak nekaj podobnega. Ja, lahko si predstavljam, to, kar opisujete, je več ali manj enako tudi v Sloveniji. V zadnjih letih, o tem sem želel govoriti v razpravi, po postmodernističnem cinizmu in bolj komercialnih vprašanjih zadnjih desetletij smo priča vzponu politične angažiranosti med pisci, književnost pa je bolj povezana z gibanji za družbene in kulturne spremembe. Avšra, vi zelo aktivno sodelujete v gibanjih za človekove pravice in pozivih k enakosti. Se to odraža tudi v vašem delu? Še posebej me zanima vprašanje aktivizma v književnosti. Kje se politika konča oziroma začne? Kje je meja med politiko in književnostjo? Ali je dovolj, da avtor piše o družbenih vprašanjih, ali mora biti kot intelektualec politično aktiven? In po drugi strani, ali je dovolj, da je politično aktiven, ampak v svojih delih nikoli ne odpira vprašanj o politiki in sodobni družbi? Kje je tu meja? To je veliko resnih vprašanj, veste. Hvala, da ste tako prijazni in velikodušni. Ta vprašanja so dejansko zelo pomembna. Tudi zame. Uporabljam veliko tem, ki so nekako povezane z družbenimi vprašanji. Nekateri bi temu rekli politična besedila. Hkrati
pa se vedno počutim nelagodno zaradi tega. Lahko bi se strinjala z Walterjem Benjaminom, dejal je, da umetnost zaradi umetnosti je v bistvu fašizem. Najbrž bi se strinjala s tem. Hkrati v teh časih, še posebej, ko govorimo o svetovni pesniški sceni, o svetovni filmski sceni, o umetnosti na splošno, ni preprosto govoriti o teh temah. Na nekaterih kulturnih področjih, na primer pri nas v Litvi, je situacija drugačna. Pri nas ni ravno priljubljeno omenjati te teme, recimo gibanje LGBTQ ali pa kritizirati seksizem ali pa gospodarsko neenakost in tako naprej. To obstaja v Litvi, ampak če na splošno govorimo o pesniški sceni v ZDA ali pa v nekaterih azijskih državah, je situacija popolnoma drugačna. Včasih pišemo na evropocentričen način, pozabljamo, da se stvari dogajajo tudi okrog nas. Veliko je razlik. V Litvi se želim dotakniti vseh teh tem, še vedno ni preprosto. Morda tveganje ni tako veliko v primerjavi z nekaterimi državami v Afriki ali v Aziji. Vseeno pa človek tvega v smislu družbenih odnosov. Torej, tveganje je še vedno prisotno. Ampak recimo v nekaterih državah so te pomembne teme vedno bolj nekako del prevladujočih trendov. Ko govorimo o tovrstnih besedilih, imamo opravka z zelo pomembnimi vprašanji. Z vprašanjem o tem, od kod ta besedila prihajajo. To je kar čudno. Mislimo, da živimo v tako globalnem svetu, hkrati pa se moramo na določeni točki vprašati, s kakšne perspektive pišemo. Je to povezano z našo kulturno sceno, z nacionalnim kulturnim področjem? Ali je naše življenje, potovanja, ali so vplivali na naša dela, ali je to povezano? Recimo danes sem imela zelo zanimivo situacijo v centru Vilne, v litovski prestolnici. Stala sem pred Vilensko katedralo. Veste, to je turistična atrakcija, največja turistična točka v Vilni. Moj partner me je snemal za branja Vilenice v bistvu, zamujala sem. Zelo sem bila zaposlena s svojo doktorsko disertacijo, imela sem druge opravke, veliko stvari se je dogajalo. Torej, odločila sem se, zdaj imam okrog 20 minut pred službo in lahko posnamem ta kratek video. Stala sem pred katedralo, moj partner me je snemal.
Brala sem svojo pesem o brezdomnem otroku in v istem trenutku je pristopil brezdomec in naju je prekinil, postavljal je nadležna vprašanja, bil je nekako nevljuden in tako naprej. In znašla sem se v tej situaciji, v kapitalističnem svetu, bila sem zelo zaposlena in tako naprej. Ampak lahko pišem o človekovih pravicah, lahko kritiziram to gospodarsko, družbeno, kulturno situacijo, ampak na neki točki lahko tudi prosim brezdomca, prosim, odidite, poskušamo nekaj posneti, snemamo poezijo o družbeno angažiranih temah. Tako da to je zelo zapletena tema. Hvala, mislim, da ste odprli zelo dobra vprašanja. Vem, da sem vam poslal vprašanja, ki so zelo široka, ampak tudi zelo specifična. Nanje lahko vedno odgovorite s še več vprašanji. Mislim, da se lahko pomaknemo na naslednji del. Omenili ste globalizacijo v vaši državi, take odnose. Tomas, vi ste literarni zgodovinar, kritik, ki preučuje vpliv ameriške bitniške generacije na književnost v nemščini. Zelo me zanimajo vaši izsledki. In zakaj ste se odločili, da boste to raziskovali? Je ta vpliv nekaj, kar je imelo trajne posledice za nemško književnost? Mislim, da je najpomembnejša stvar, kar za vsakega umetnika, je to, kako se povezujemo z zgodovino književnosti v lastni državi, oziroma kateri so vplivi, ki so vaši, včasih prihajajo iz vaše države, iz nacionalne literature, včasih pa ne, ali pa so prišli v nacionalno književnost. Ja, no, saj vem, to je več kot eno vprašanje, ja, saj vem. No, to temo sem odkril skoraj po naključju. Študiral sem germanistiko, pisal sem knjigo o avstrijskem dramatiku Wolfgangu Bauerju. Odkril sem, da je nanj močno vplivala bitniška generacija v 60-ih letih. Pisal je hiperrealistična dela, recimo Čarobno popoldne. Takrat spomnim se, da sem odkril Burroughsa in Kerouaca, ko sem imel 16-17 let. In na to sem pozabil, bilo je fascinantno, ampak potem sem na to pozabil, osredotočal sem se na nemško in avstrijsko književnost. Torej, Bauer me je privedel do te teme. To je bilo tudi prvič med raziskavo, ko sem obiskal Združene države. To je bilo pred 10 leti. Nikoli nisem jih želel obiskati, potem pa sem postal radoveden. Tako se je začela ta zadeva z bitniško generacijo. V San Franciscu sem srečal veliko starih bitnikov, recimo Michaela McClura, Ruth Weiss, Jacka Hirschmana. Iskal sem čeznacionalne povezave med nemško književnostjo in bitniki. Ta je skrita, ampak je zelo prisotna, če pozorno pogledamo. Še posebej, če govorimo s sodobnimi umetniki,
takimi naše generacije, rojenimi v 80. ali v poznih 70. letih. Tega ne vidimo na prvi pogled, če pa govorimo z njimi, rečejo, a ja, seveda, Kerouac je eden izmed mojih najljubših avtorjev. Ja, obožujem Burroughsa ali Ginsberga, seveda. Ja, to se mi je zdelo fascinantno. Ta bitniška generacija ni dejansko zgodovinska doba ali obdobje v 50. in 60. letih, ampak še vedno poteka pod površjem. Ne bi rekel, da name vpliva generacija bitnikov v moji poeziji, je pa navdihujoče recimo eksperimentirati s tehnikami, recimo z Burroughsovo cut-up tehniko ali tehniko rezanja, z dolgimi povedmi, tudi zato, ker sem glasbenik, kot sem omenil, mešam glasbo in poezijo, tudi na odru. Tu obstajajo tudi pravila v jazzu in poeziji iz 50. let, kar je bilo razvito na zahodni obali. Potem še filozofski pristopi. To je to na kratko. V redu, hvala. S tem vprašanjem sem želel odpreti to temo razprave. Ne vem, če se strinjate, to bomo kmalu videli. Današnja književnost, ali lahko rečemo, to bomo videli skozi razpravo. Kot globaliziran svet smo nekako ustvarili globalizirano literaturo. Bral sem o vašem prvencu Napaka, Marek. Opisali so ga kot mešanico kriminalke, grozljivke, ki jo je navdihnila japonska tradicija kaidana, ekološkega maščevalnega fantazijskega romana in sibirskega šamanizma. Meni se je to zdel res odličen opis romana. Kot založnik vedno uživam v takih opisih, ki hkrati povejo vse in nič. To kaže tudi na to, kako na današnjo književnost vplivajo vplivi iz vsega sveta. Ne zanašate samo na češko tradicijo, gledate tudi druge tradicije. Kako vidite te povezave, to vzajemno učinkovanje globalnega in lokalnega? So nacionalne književnosti stvar preteklosti ali živimo v novi dobi globalne književnosti? Ali se morda s tem ne strinjate? Rekel bi, da se strinjam, ampak zdi se mi, da ta opis romana je nor. Vse te stvari so prisotne, v tem smislu se strinjam, ja, ampak zame je knjiga ena velika pošastna pesem. Skoraj realistična oblika, ki sem jo ustvaril. Bil sem zelo mlad, zelo naiven. Začel sem nekaj, bi rekel, bila je skoraj nevroza ta moj prvi roman. Takrat sem bil pesnik. Ta zgodba se je nekako zgodila, ne vem natanko kako. Na začetku je bila ena pesem, podobna haikuju, zelo majhna, samo atom ali molekula nečesa. Obravnavala je rastline, rože. Takrat je bil nek primer čeških znanstvenikov, ki so bili v zaporu na Novi Zelandiji, ker so pretihotapili redke vrste rastlin, natančneje orhidej. Šlo je za nekako mednarodni incident. Ta haiku sem napisal o tej temi.
Potem pa je zaživel lastno življenje. Nekako je prerasel v obliko zbirke pesmi, ampak te pesmi so bile slabe, po mojem mnenju, niso mi bile všeč, zato sem znova napisal v obliki kratke zgodbe in potem je to postalo poglavje romana. Zraslo je kot rastlina. Vsi ti vplivi so bili prisotni, vse te stvari so bile vsrkane kot v kakšno spužvo. Takrat sem študiral na Karlovi univerzi kulturologijo in antropologijo. Vedno so me fascinirali miti in lokalne pripovedi iz različnih kultur, ki imajo podobne vzorce, imajo podobno strukturo in tako naprej. To je bil razlog. No, če odgovorim na vaše vprašanje končno. Lahko stegnem roko in vzamem vse te stvari. Svet je seveda manjši kot včasih. Nekako se je skrčil zaradi tehnologij, zaradi letal, zaradi drugih prevoznih sredstev, pa tudi zaradi prenosa misli in miselnih vzorcev, zaradi prenosa mitov in legend. Vse je tu na voljo vsakemu pisatelju. Seveda obstajajo teorije o tem, da gre za izkoriščanje vseh teh stvari, ampak zame je to literatura. Vedno gre za krajo nečesa, za kukanje nekam, kamor ne spadamo. V življenja drugih ljudi, v njihove misli, v njihova čustva in občutenja. Vedno gre za krajo življenj drugih ljudi. Vedno je bilo tako, bi rekel. Ja, to se mi zdi kar zanimivo. Opisali ste, kako se je vaša pesem spremenila v roman. Večinoma, ko govorimo o globalizirani književnosti, govorimo o romanih. Roman je zelo komercialna oblika književnosti. V Sloveniji ljudje ne berejo kratkih zgodb, imamo več pesnikov kot bralcev poezije, vsi pa berejo romane. Kristina, navdušila me je vaša poezija. Veliko je potovanj, veliko potujete in potem o tem pišete o različnih državah, prav tako ste prevajalka. To je vedno nekdo, ki bralcu odpira nove možnosti. Kaj mislite, kako to vpliva na vaša besedila? Ste popotnica in prevajalka, kot sem rekel. In ali menite, da je težje globalizirati poezijo, ker bolj temelji na jeziku kot roman? Ali je to težje prevesti? Ja, veliko pomembnih vprašanj. V prvi vrsti, tako kot je rekel Marek, zelo pomembno je zame, ko pišem, si poskušam predstavljati ali se postaviti nekam, kamor ne sodim. Recimo to, kar se zdaj dogaja v ZDA, je zame nekakšna obsesija, ta kulturna apropriacija. Torej, če nisi temnopolt,
ne moreš prevzeti glasu temnopolte osebe. Mislim, da to ubija književnost in domišljijo. Veste, pomembno je, da ne opisujem lepih in grdih stvari, ki sem jih videla na potovanjih, ampak da primerjam to, kar vem, z nečim, česar ne vem. Nekaj, kar mi je blizu, z nečim, kar je čudno. Najzanimivejše stvari se zgodijo na tem stičišču. Nekaj, kar mi je blizu, se sreča z nečim nenavadnim. In potem pride do navdiha. In tudi prevajanje je tako. Postaviti se moram v kožo nekoga. Uporabiti moram svojo osebnost, ampak se tudi postaviti v osebnost nekoga drugega in poskušam najti nek dialog. Na Poljskem mi gre to vedno na živce, vedno se osredotočamo na poljske pisatelje, pesnike, romanopisce. Recimo, nekoč sem pisala recenzije, želela sem pisati o poeziji, ki je bila prevedena, in pogosto nisem imela kje pisati o tem. Vsi so želeli izdajati besedila o poljskih avtorjih. Meni pa je zelo pomembno, da se soočam z delom iz drugih kulturnih ozadij. Prevajam iz angleščine, pa tudi iz hebrejščine. Ta koncept nacionalne literature se mi zdi, nikoli ni bilo ničesar takega. Tudi v nacionalni literaturi imamo svetopismo, ki je prevedeno, pa Shakespearja, pa grška dela, vse je bilo prevedeno. Vsi ti klasični nacionalni avtorji so se izobraževali na osnovi zelo pomembnih kulturnih besedil, ki so bila prevedena. Vprašali ste tudi, ali je težje prevajati poezijo. Ja, seveda. Rekla bi, da poezijo in prozo, ki je kot poezija. Na Poljskem imamo veliko avtorjev, recimo Bruna Šulca ali Gombroviča, ki uporabljajo zelo zgoščen jezik. Zato je težavnost tudi visoka. Veliko težje je tako besedilo globalizirati, včasih je nemogoče, včasih je jezik tako globok, da tega ne moremo prevesti, ampak treba je poskusiti. To je pač pustolovščina. Včasih je treba najti nekaj v svojem jeziku, ki je enakovredno, ni treba, da je zrcalno. Pustolovščina je. To je lepa misel, da je prevajanje pustolovščina. Volha, vi prevajate iz kitajščine in japonščine. Nekaj let že prebiram romane iz Afrike, Azije in tako imenovanih držav tretjega sveta. Ko so nominirani za mednarodno nagrado Booker, se mi zdijo vedno enake. Kot zahodnjaki želimo vedno videti iste eksotične teme, iste tradicionalne družbe, ki jih nimamo več. Zato me zanima, estetika, še posebej v Aziji, je drugačna od estetike v Evropi. Je književnost, ki je dobra v Aziji, dobra tudi na Zahodu?
ko prevajate nekaj, ki je mojstrovina, recimo v japonščini, vi to prevedete, ali lahko to prepoznamo kot mojstrovino, ali prevajamo samo književnost iz drugih držav, ki nagovarjajo nas, zahodne bralce in bralke. In kako je prevajanje poezije iz teh jezikov povezano z vašimi besedili? Ali se lahko poveže? In če se, je povezano prek razlik ali podobnosti? Hvala. Veliko vprašanj. Torej, poskušala bom biti hitra. Prevajam poezijo, ne delam s prozo. Kar se tiče japonske književnosti, prevajam sodobno Tanka pesnico in mojstra hajkujev iz 18. stoletja Kobayashija Iso. In potem še pesnico z začetka 20. stoletja Misuzu Kaneko. Vsi so mi zelo ljubi. Njihova estetika je zelo blizu temu, kar jaz počnem, kar je meni pomembno. Ampak jaz sem Belorusinja, tako da ne vem, morda sem bila v prejšnjem življenju ali pa so oni bili Belorusi v prejšnjem življenju. Kakorkoli. Estetika je seveda drugačna, to vam pove vsaka knjiga o prevajanju, o Aziji, o kulturi. Vendar osebno sem bila presenečena, ko sem delala s hajkuji, recimo, je, da raziskujejo. Njihov cilj je drugačen. Njihove metode, ki jih uporabljajo, so drugačne. Ni treba uporabljati literarnih besednih figur. Evropska poezija je ravno zato znana. Uporabljamo metafore, metonimijo, primerjave, hiperbole in tako naprej. Pri hajkujih pa je to znak slabega sloga. Morate se kar se da približati naravi. Vse te stvari pa so umetne. Japonska književnost tudi ne mara rim. Za njih je rima nekaj umetnega, ni naravno, ni čudovito. Torej, močne razlike so tudi tukaj. Nekaj, kar občutimo, pa je zares univerzalnega. In zato je mogoče, da zahodni evropski bralci in bralke razumejo japonsko kulturo ali književnost. Je pa odvisno od vaše pripravljenosti, da boste to zaznali. Pa tudi od uvoda prevajalca oziroma avtorja, ki vas pripravi. Brez tega ozadja je včasih težko. Saj boste razumeli, ampak bo to na drugi stopnji. Nihče ne pravi, da bo narobe, bo pa drugače. Če se vrnem k prvemu delu vašega vprašanja o vizualnosti, v kitajski poeziji so pomembne pismenke. Te ravni ne moremo prevesti. Oni se osredotočijo tudi na vizualnost. Pismenka za drevo ali vodo je tudi ena stopnja. In to se gotovo zgubi s prevodom. Veliko je razlik tudi v obravnavanih temah. Azijci so bolj blizu naravi, še posebej Japonci. Ta pesnica, ki jo omenjam, je obsedena z ekološkimi temami. Presenečena sem bila, ko sem eno njeno pesem prevedla. Vprašala sem jo, kaj je to, kaj pomeni. Nisem je razumela, je to metafora.
Šlo je nekako tako, zima brez snega, popki magnolije brstijo, ali ni to boleče? In razmišljala sem, zakaj. Potem mi je razložila, da ko ni zadosti snega pozimi, je potem težko, da rastline vzcvetijo in jih to nekako fizično boli. In to se mi je zdelo neverjetno, to je biološka pesem. Hkrati pa ima neko lepoto, estetiko, ki je fantastična. Kristina je prej omenila, da je včasih težko našla publikacijo, v kateri bi izdajala svoje recenzije prevedene poezije na Poljskem. Avšra, mislim, da sem vam poslal vprašanje o prevajanju poezije v litovščino. Vaša zbirka izbranih pesmi Luna je tableta je bila izdana v angleščini. Kako pa je z litovsko literaturo v zadnjih 30 letih? Ste zaznali porast prevodov v druge jezike? Kako je na področju poezije? Stališča založnika vam lahko povem, da imamo v Sloveniji vedno manj prevedene poezije. Veliko je proze, poezije pa vedno manj. Kako je v Litvi? In ali se to kako odraža v vašem delu? Zdi se mi, da nisem dobila vaših vprašanj, ampak se bom potrudila. Mislim, da sem nekakšna izjema v litovski književnosti. Moja dela so prevedena v veliko jezikov, zdaj skupaj s prevodom v slovenščino je moja poezija prevedena v 16 jezikov. V Litvi je to redko. Je kar majhna država. Prva težava, ki se zgodi, je, da ni preprosto najti dobre profesionalne prevajalce in prevajalke, ki prevajajo neposredno iz litovščine v druge jezike. Še ena težava je, da v veliko državah ni enostavno izdati zbirko pesmi iz zelo majhne, neznane države. To je torej redko. Ampak litovska poezija je danes vse bolj prevedena, vedno več je izdaj. Eden izmed razlogov je, po mojem mnenju, je ta, da Litovci veliko potujejo, imamo tudi veliko diasporo povsod po svetu. Situacija je kar zanimiva. Litva je postala del Evropske unije dokaj pozno. Zdaj je neodvisna, prej pa je bila dolgo let del Sovjetske zveze. Stvar je v tem, da potem, ko so dobili Litovci priložnost, da potujejo, prej ni bilo tako enostavno potovati v zahodne države, je veliko Litovcev odšlo v tujino. Še posebej na zahod.
in sicer kot poceni delovna sila. Danes je veliko otrok in mladih, ki so Litovci in živijo zunaj Litve. Imajo nekaj čez 20 let in začenjajo prevajati litovsko književnost. Nekateri izmed mojih prevajalcev in prevajalk iz različnih držav so kar mladi. Všeč jim je poezija, ki ni tako tradicionalna, ta jih nagovarja in želijo jo tudi prevajati. Pa še nekaj. Zdaj imamo v Litvi več strokovnjakov, ki delajo na promociji naše kulture. Prej je prevladovalo čudno razmišljanje, še posebej med pesniki. Mislili so, zdaj pišem svojo genialno poezijo, to pomeni, da kar tu posedam na tej zabavi in nekdo bi moral priti in me povabiti na ples. In v Litvi imamo še vedno takšno kulturo. Se pa spreminja. Litovski pesniki in pisatelji so dokaj plahi, ampak situacija se spreminja. Imamo še druge težave. Litovska poezija ni ravno komercialno uspešno področje. Vseeno pa je veliko razmerij moči na tem ne ravno uspešnem področju, kar je zelo zanimivo. Sama delam na konceptih filozofije Michela Foucaulta in Gillesa Deleuza. Zanimivo je gledati ta notranji krog, ta razmerja moči. Ta situacija s temi razmerji moči je delovala veliko let pri nas. In to je bil eden glavnih razlogov, zakaj so ponavadi prevajali skoraj samo pesnike. Zdaj se tudi ta situacija postopoma spreminja. Vedno več ljudi izdaja svoja dela, ne samo stari in patriarhalni pesniki. Prej pa je šlo predvsem za moške. Situacija se torej spreminja. Mislim, da je to dobro. Zdaj se bližamo koncu razprave. Vprašanje je namenjeno vsem. Lahko odgovorite ali pa ne, če ne želite ali ne poznate odgovora, me pa zanima mnenje vseh vas. Živimo in izkušamo ta globalni dogodek pandemije COVID-19. Imamo omejitve gibanja, epidemijo, ukrep omejevanja socialnih stikov. Ali menite, da bo vse to imelo dolgotrajen učinek na pisanje in ustvarjanje umetnosti, ali mislite, da bo vse pojenjalo in se bomo vrnili k normalnosti, karkoli že to je?
lahko jaz nekaj povem. Kristina, nisem prepričana. To je priložnost za poezijo. Na začetku me je bilo malo strah. Na Poljskem, tako kot drugod, je knjižni trg nestabilen. Ni promocij, ni festivalov, samo po spletu so, dejansko se nič ne dogaja v živo. Veliko teže je nekaj izdati, lahko tudi izdaš, ampak ni nobene reakcije. Hkrati pa sem pomislila, da je to priložnost za pesnike in pesnice. Na Poljskem danes nihče ne bere poezije. V tej situaciji, v izoliranosti, morda ljudje, ki berejo knjige, ampak ne nujno poezije, imajo več časa za osredotočenje, potrebujejo tak jezik, ki je bolj intimen. Čeprav gre za pesmi o družbenih vprašanjih, so bolj intimna kot druga umetnost. Po drugi strani pa je težko kakršnokoli prognozo postavljati. Na nek način sem razočarana. Dogajajo se stvari, ki jih imamo za velike, pretresljive, kot je ta pandemija. Hitro pa se lahko vse vrne, kako bi rekla, na stare tire. Tako. Lahko računamo na spremembe, ampak ni preprosto. Jaz bi rekel, da je pandemija nekaj neprijetnega in grozljivega. Ljudje pa so tudi nekaj dobili. Pridobili smo čas za razmišljanje, da preživimo čas z družino. Sam sem preživel 2 krasna tedna s hčerkami. Včasih pomaga, ko upočasnimo. To je povezano oziroma nam pomaga, da bolj razmišljamo, da bolj sočustvujemo z drugimi. Kot nekdo, ki ga virus ni prizadel, je bilo zame tako. Sem to videl kot priložnost, da nekaj naredim. Na tej filozofski, eksistencialni ravni bi lahko bilo tudi nekaj dobrega. Ko so se vse te stvari začele, sva se s Kristino udeležili festivala na Švedskem. Bilo je noro. Ni bilo prvič, da sva se srečali. Drugi dogodki so bili odpovedani in ostali sva na Švedskem, na severu, z losi. Ja. Situacija je bila čudna. En dan se skušaš sprostiti in razmišljaš, saj bo jutri normalno, saj bo. Treba je samo počakati. Ampak ni se še končalo in nisem prepričana, da se bo kdaj končalo. Govorim iz tega privilegiranega položaja. Imam nekaj prihrankov.
čas karantene sem porabila za dokončanje doktorske disertacije, za svojo novo knjigo, delam na nečem, kar sem prej odložila. Vem pa, da med karanteno ljudje, ki dostavljajo hrano, ljudje, ki delajo v različnih sektorjih, celo ljudje, ki prodajajo hrano v trgovinah, so kar še naprej delali. Z mojega stališča je cinično reči, da je to za vse dobro, da se vsi ustavimo in uživamo ta čas s sorodniki, z mačko in psom. Veliko ljudi nimajo tega privilegija. Pomislimo na ZDA. Prebrala sem nekaj člankov o tem, kako je epidemija vplivala na ljudi z nizkimi prihodki in na temnopolte. Veliko ljudi je delalo in niso imeli privilegija, da bi se lahko ustavili. Nekatere marginalizirane skupine so se znašle v zelo slabih situacijah glede zdravstvenega zavarovanja in tako naprej. Diskriminacija je bila zelo očitna že pred karanteno, se je pa poslabšala in prizadene ljudi, ki že prej niso bili v dobrem položaju. Pa še nekaj bi dodala na zadnje. Sprašujemo se, kako se bomo vrnili k normalnosti. In ignoriramo, da so se na svetu vedno dogajale neprijetne, strašljive in nevarne stvari. Prej smo imeli privilegij, da smo vse to ignorirali. Recimo vojne, pa naravne katastrofe in tako dalje. Na tej točki bi se rada vprašala, kaj je normalno, ko razmišljamo o tem, da se bomo k normalnosti vrnili. Zelo dobro. Volha Tomas, bi kaj dodala? Ja, jaz bi nekaj rekla. Malce sem pesimistična o tej situaciji. Še to. Mislim, da je ta situacija razkrila neke skrite vidike, kako obravnavamo različne ljudi, ki ne spadajo v družbo oziroma v tako imenovano normalno družbo. V mislih imam zelo preproste, tipične stvari. Na primer, istospolne partnerje. Ali pa zunajzakonske partnerje, ki živita v različnih državah. Če nista registrirana, en partner ne more obiskati drugega, pred korono je bilo to v redu, potem pa so vlade začele izvajati svojo moč,
včasih na razumljive načine. Uvajali so nova pravila, ki niso bila jasna, potem so jih spremenili, odločili so, kdo lahko prihaja, kdo ne. Zdaj vidim nove oblike diskriminacije. Recimo, države ustvarjajo te sezname. Sama naj bi se udeležila mednarodnega festivala na Ptuju. 1 leto sem živela v Avstriji. Kljub temu so rekli, da ne morem priti, ker imam beloruski potni list. In v Belorusiji nisem bila že 1 leto. To je bilo nenavadno, čudno. Take stvari so vse okrog nas. In še ena stvar je. Marek je dejal, dobili smo čas, da se ustavimo, da razmišljamo. Ja, se strinjam. Ampak to se je zgodilo ljudem, ki so že prej razmišljali. Ljudje, ki prej niso razmišljali, jim ta čas ni pomenil nič. Povečali smo razdaljo med sabo. Naprimer v trgovinah. Seveda razumemo, da se ljudje bojijo, ampak odtujenost do sočloveka je večja. Ljudje te gledajo kot potencialno nevarnega. Mislim, da je to slabo za človeštvo, za našo človeško plat. Bojim se, da je lahko to slab stranski učinek. Morda lahko poezija in književnost kaj storita. Lahko nekaj dodam? Seveda. To je res. Ne bi rada govorila preveč o tem, ker bom postala preveč živčna. Naša vlada je desničarska in grozna. Je izrabila to situacijo za manipulacijo z volitvami in tako naprej. Ta tema je preširoka za to priložnost. V narekovajih v bolj normalnih državah se ljudje bojijo, da bodo zboleli. Ampak na Poljskem se bojimo tudi tega, kaj lahko politiki storijo. Običajni državljani so nemočni. Tomas? Boste kaj dodali? Kaj menite? No, če se vrnem k izvirnemu vprašanju o spremembah v književnosti. Še vedno smo v tej pandemiji, ne moremo vedeti, koliko časa bo trajala. Strinjam se s tem, kar ste povedali, ampak sem daleč od eksistencialne krize trenutno. Kar lahko povem o lastnem pisanju, je, da je moje pisanje zašlo v krizo. Že 2 leti delam na zbirki pesmi z naslovom Združene države absurdije. Moj prispevek k festivalu je del te zbirke. To, kar se je zgodilo v zadnjih mesecih v Združenih državah, je pa tako absurdno, da to, kar sem jaz napisal, sploh ni tako absurdno. Tako da razmišljam, da bi vse skupaj spet napisal. Močno moram razmisliti o tem. Še vedno pa to ni velik problem v primerjavi s tem, kar se dogaja. No, ustvaril sem tako situacijo, da bomo zaključili s to pesimistično noto. Zato sem sam kriv, najbrž. Strinjam se s Tomasom, da smo še v pandemiji. Ne moremo vedeti, kaj se bo zgodilo. Upam, da politične in družbene spremembe ne bodo pesimistične, oziroma če bomo o tem
govorili, pisali in včasih kričali, bomo to ustavili oziroma spremenili. Spet moram reči, zdaj ko govorim z vami, sem zelo razočaran, da niste tukaj v Ljubljani, da nismo vsi na dogodku v živo pred občinstvom. In res upam, da se bomo kdaj srečali v Ljubljani, v Sloveniji in vas poznal osebno. Vesel sem, da smo imeli to razpravo. Občinstvu smo dokazali, da niste le dobri pisatelji in pisateljice, temveč tudi mislici in mislice in zanimivi ljudje. Hvala, da ste sodelovali. Upam, da ste dobro in da boste dobro med pandemijo. Najlepša hvala in želim vam lep večer. Hvala.